Zdaj, predavanje sem najavil z neko navezavo na Adorna, ne? En del Minime moralje z naslovom Staatsaktion oziroma državna akcija, ker govori nekako o nezmožnosti umetnosti, da bi zapopadla ali pa predstavila neke v bistvu politično dogajanje. Adorno sicer naveže to na ta primer, da ne obstaja nobene dobre drame o fašizmu nekate. Ampak to ni zanj specifika fašizma, ne, ampak specifika, te besede sicer ne uporabi, ampak bolj kapitalističnih družb nasploh. Oziroma, če dam en citat, umetnosti po izginotju subjekta ni mogoče rešiti tako, da ta subjekt nagačimo. In edini predmet, ki je danes še vreden umetnosti, čisto nečloveško, se izmika zaradi presežka in nečloveškosti hkrati. In dva napačna pristopa po poskusu prikazovanja družbe ali pa nekih širših strukturnih dogajanj sta za Adorna po eni strani psihologiziranje, poskušanje, razlaganje družbenih fenomenov skozi delovanje posameznikov, torej mogoče širše kot psihologiziranje, nisem uporabil prave besede, ampak poskusi razložiti dogajanje skozi delovanje posameznikov, subjektov. In po drugi strani on reče infantiliziranje, ne, kar je uporabi za opis Brehtovega gledališča, ne, in tudi to proseva skozi to, da nimajo ravno simpatij do Brehta, niti do njegovega gledališča, niti drugače. Ne, torej neko prikazovanje skozi arhetipe, ne, če mu Adorno reče, pač potem neka dogajanja prikazujemo, ne, kot mahinacije, to izven družbe, neko pa gre v resnici za samouresničitev družbe skozi njo samo. Ne, torej kot in tudi, ne, da je tudi nek drug način, kako zgrešiti bistvo. Tako da zdaj v tem predavanju bi postavil in poskušal pokazati dve tezi, ne, da je ta nemoč izkušnje, o kateri govori Adorno, specifično kapitalistična. In kot drugič, da se Terminator približa temu, da to nemoč vsaj prikaže. In dal sem, predavno sem dal naslov nelagodje v kapitalistični kulturi. Ne. Gre za, se mi zdi, ta nelagodje tega lika stroja, ne, ki izgleda, deluje, hodi, govori kot človek. Ne. Stroja v človeški preobleki, ki pa vseeno ni subjektiviran, ne postane subjekt, kot recimo v kakih drugih filmih, recimo v Matriki, kjer dobi celo neke demiurške ambicije, poskuša graditi kariero kot bog, ne, ali pa v Blade Runnerju, ne, kjer je ta subjektivacija tako popolna, da ti umetni organizmi, nekateri celo ne vedo, da so umetni organizmi, ne, zase mislijo, da so ljudje, in tudi drugi za njih mislijo, da so ljudje. Ne. Pri Terminatorju se ne zgodi nič takega. Ne. Ta subjektivacija Terminatorja je delna. Ne. Še vedno ostane, subjektivira se zgolj v neki patološki, kompulzivni goni. Ne. Zmožen zgolj tega gona po uničevanju ljudi in po lastni reprodukciji. Ne. Torej, govorim zdaj o tem sistemu stroje kot celoti, ne zgolj o tem posamičnem Terminatorju. Ne. Ima neko interno logiko razvoja, rasti, preobraženja, ki pa ni smiselna, ni nobene želje za njo. Ne. Deluje docela kompulzivno, brez kakršnega koli racija. Zato govorim, da ta subjektivacija je zgolj nekako na površini. Ne. Zgleda kot subjekt, ampak ne deluje, ne, ima vse te površinske značilnosti, se poti, ima slab zadah, ne, ampak vseeno, ne, je zmožen zgolj tega nekega kompulzivnega ponavljanja. Ne, in Terminator, ne, ne nastane nekako od zunaj, ne, ampak skozi nek imanenten razvoj produkcijskih sil, ne, po lastni logiki razvoja pridobijo ta videz subjektivitete,
in to samostojnost delovanja. In to je, se mi zdi, to, kar je specifično kapitalističnega. Ne, če gledamo predkapitalistične čase, okay, imamo tudi podobe objektov, ki oživijo v pravljicah ali pa v religiozni podobi, ne, ampak nikoli ne skozi svojo, lastno moč, ne skozi sebi lasten imanentni razvoj, ampak jim je to podeljeno od zunaj ali skozi čarovnijo, neko čarobno energijo, ki je dodana od zunaj, ali pa skozi duhove, ne, neka zunanja, njim tuja sila jih animira. Ne, zato je ta ideja Terminatora možna zgolj v kapitalizmu, oziroma je Terminator to nelagodje v kapitalistični kulturi. Ne, kaj za to pomeni? Da marksisti radi rečemo, da kapital ni neka mrtva stvar, ni predmet, niso stroji, niso fabrike, ampak je družben odnos. Oziroma, kot pravi Marx na nekem mestu v prvem zvezku kapitala, ko govori o delu in dne, kapital je mrtvo delo, ki živi le kot vampir, tako da usrkava živo delo in živi tam bolj, čim več dela usrkava. Ne, jasno je, da to, da usrkava živo delo, ni nekaj, kar kapital počne slučajno. Ne, to je to, kar kapital je. Je ta dejavnost srkavanja živega dela. Vendar keč v tem, da kapital kot družben odnos ni neposredno družben. Ne, ne gre se za nek transparenten odnos med delavcem in kapitalistom, kot je recimo odnos izkoriščanja v predkapitalističnih družbah, kjer je jasno, ne, da pride feudalec in zahteva 10% pridelka ali česar koli. Kapital kot družbeni odnos je družbeni odnos, ki sam v sebi nosi lastno mistifikacijo in sam skozi sebe proizvaja lastno mistifikacijo. Ne rabi mistifikacije od zunaj, ne rabi apologije v obliki cerkve, neke religiozne dogme, ki opravičuje, zakaj mora biti tako, da kapitalistu pripada nekončni produkt, ki razlaga kot recimo feudalnem ekvivalentu, ki pa potrebuje neke temeljina bolj na neposrednem izkoriščenju, neko apologijo, zakaj pa pripada gospodu ta legitimnost, da pobira delež produkta. Ne, ali pa drugače povedano, spet za Marksom, producentom se kažejo družbeni odnosi njihovih privatnih del kot to, kar so. Torej, ne kot neposredno družbeni odnosi ljudi v njihovih delih samih, temveč kot stvarni odnosi med ljudmi in družbeni odnosi med stvarmi. Ker delo v kapitalizmu pač ni neposredno družbeno, ampak to postane komaj na trgu, nekjer pa v družbene odnose ne vstopajo ljudje, ampak blaga, torej ne stvari sama, ne, v tem smislu, stvari vstopajo v družbene odnose, delo postane družbeno komaj v odnosu blag med sabo, stvari med sabo, ne pa neposredno samo po sebi. Na drugi strani tudi, ne, če delavec zagotovo ni subjekt tega procesa, ne, tudi kapitalist ni, ker se njemu logika kapitala, ne, kot, ne, tega vampirskega gona k akumulaciji, ne, kaže kot neka objektivna naravna, ne, prisila, ne kot subjektivna, ne tudi ne kapitalistična kapitalista se mu ne kaže kot družben odnos. Ne, in v tem smislu, ne, so družbeni, ne, odnosi med ljudmi nekako reificirani, ne, pridobijo to reificirano obliko, ne, po drugi strani odnosi med stvarmi zaživijo, ne, stvari dobijo to neko čudežno lastnost, da zaživijo, da vstopajo v družbene odnose. Ne, ali spet, ne, kot pravi Marx, skrivnost blagovne forme je preprosto v tem, da ljudem zrcali družbeni značaj njihovega lastnega dela kot predmetni značaj teh produktov dela. Ne, torej spet, družbene odnose zrcali v, kot neko naravno lastnost blag na trgu, neko da pritiče tem samim blagom, ne pa družbenim odnosom, ki njihove, oziroma družbenim okoliščinam njihovega nastanka. Um,
ne, Marks potem to zajame, ne, v tej formuli, ki je dosti krat citirana, ne, da ljudje tega ne, tega ne vedo, pa vendar to počnejo. Ne, aludira na to, da s tem, ko v menjavi enačijo raznorodne produkte, enačijo tudi raznorodno delo kot abstraktno človeško delo nasploh. In mislim, da tu Marx ni najbolj natančen, ne glede na lastno izvajanje. Boljše bi bilo reči, da to počno ne glede na to, ali to vedo ali ne. Ne. V tem smislu, ker se jim odnosi med ljudmi kažejo kot objektivni predmetni odnosi, subjektivno vedenje ali nevedenje pač ne more biti relevanten faktor. Ne. Ko menjujejo blaga, to počnejo, če se zavedajo ali pa če se ne zavedajo. Ne. Pač subjektivni dejavnik, dejavnik subjektivnega dojemanja pač v tem odnosu brezpredmeten. In zato, ne, če se vračam na izhodiščno tezo, ne, ta lik Terminatorja, ne, kot stroja, ki sam skozi sebe razvije nek vides subjektivitete, ne, nek vides delovanja, ki pa je ne, zgolj delna, razvije neko subjektiviteto, ki je zgolj, ne, ta patološka, kompulzivna, gonje z gonke v ničenju, je specifično kapitalističen. In to izpraznjenje subjekta je vir nelagodja v kapitalistični kulturi. Ne, torej, če se vrnem nazaj k Adornu, ne, Terminator uspe prikazati ne, kljub izpraznjenju subjekta, ne, ki za Adorna predstavlja neko nezmožnost umetnosti, da se spopade z družbo. Terminator uspe prikazati, kako specifično je subjekt izpraznjen v kapitalizmu. Sačo, kakšno vprašanje ali pa komentar, mogoče? Miha? Ja, jaz imam eno vprašanje in sicer ti si pač analiziral kritične momente Terminatorja skozi analizo tega, kako prikaže blagovni fetišizem. Ne? Obstaja pa še neka druga, mogočevna analiza oziroma razlika, kako se znanstvena fantastika lodeva kritike kapitalizma. In sicer lahko filme najverjetne razdelimo na dva dela, ne? Sej to bo marsikjer kritik tak naredil. In sicer prvi del, recimo, ki je bolj značilen za obdobja pred 2000, je del, ki predstavlja, ki riše konec sveta, ne kaže pa problemov kapitalizma. To je tisti moment, če Moržižek reče, lahko si predstavljamo konec sveta, ne moremo si predstavljati konec kapitalizma. Komet, nevarnost od zunaj, družba sicer harmonična. Pa imamo en drugi del filmov, ki pa konstantno rišejo probleme in kontradikcije kapitalizma, nikoli pa ne pokažejo konca sveta oziroma konca kapitalizma, od Snowpiercerja in tak dalje. Skratka, kažejo kontradikcije, razredne delitve, bizarnost, svet pa se nikjer ne konča. Ne, imamo v Hollywoodu, ki je kritičen do sveta, recimo, ali pa ima neke momente, kritičnosti do sistema, na eni strani konec sveta, ne problemov kapitalizma, na drugi strani pa probleme kapitalizma, ne konec sveta. In mislim, da ima ta delitev tudi politično in teoretsko relevantnost, zato ker ena je radikalno desna pozicija, kjer je družba harmonična in jo lahko niči samo nekaj od zunaj, na druga strani, in je zato impotentna, ker ne razume razrednih delitev, ki so lastne vsaki družbeni konstrukciji, ta druga, po 2000, če lahko tako mestimo, je pa ta naivno levičarsko leva. Ne? Kaj je to drugega kot levica 20. stoletja, ki cel čas tumpa, da se bo kapitalizem zaradi notranjih kontradikcij samo ukinil, ampak se jebemti nikoli res samo ne ukine. Ne? In me zanima, z te perspektive in teh dveh delitev, kam bi umestil Terminatorja, oziroma kak bi ga na tem kontinuumu, kam bi ga postavil v smislu analize problemov kapitalizma in posledičnega konca sveta. Ker dialektični presežek tega dveh nasproti, ne samo na filmskem platnu, ampak tudi realnosti, se pravi naivne in kratke desnice, ja, rečemo teoretsko kratko desnice in politično naivne levice, bi verjetno bil film ali pa teorija, ki bi pokazala konec sveta zaradi kapitalizma. Ne pa samo konec sveta ali pa ne samo problemov kapitalizma, ampak konec sveta zaradi problemov kapitalizma. Kje je tu Terminator, po tvojem? Okay, mogoče ne bi šel tak daleč, da je Terminator kritičen do kapitalizma ali pa
da sploh poseduje kako določeno vedenje o kapitalizmu. Poskušam se ga pač seveda skozi to perspektivo brati, ampak kaj pa vem, z te perspektive bi lahko gledal na dva načina. Ne? Po eni strani je ta dogodek nekaj uničiti ne, stroje tu v bistvu idiosinkratski. Ampak to je zdaj stvar eksegeze filma, bi rekel. Ne? Kaj je zdaj proizvedlo Johna Connerja? Ali ga je to dejanje, da je Skynet poslal Terminatorja v preteklost, da ubije njegovo mamo in je zato John Connor poslal svojega lastnega očeta v preteklost, ne? Ali pa gre tu za nek idiosinkratski dogodek, ki je bil prej. Ne? Mislim, da je sam film se do tega ne opredeli. Ne? Ali je v tem smislu, ne vem, 12 Monkeys, ta časovna zanka, samo referencialna, prozvaja samo sebe in je konec konce tudi John Connor produkt kapitalizma. Ne? Torej, kot reče ta Marx in Engels, kapitalizem proizvaja lastne grobarje ne, in okoliščine samo uničenje. Ne? Tako da, mislim, da lahko beremo na en ali pa na drug način, kar je pa odvisno od te eksegeze filma, ki ni čisto jasen, kaj se je tu zgodilo.